Čajček, izvolite, kaj prinesem pa vam tudi čajček? Kaj ti izgledam kot nekdo, ki vliva vase čaj? Dve vodki sem, punca in nažno. Sem ti že rekel, da ne pijem. Leto dni se nisva videla, stari. Kaj si pozabil na svojega starega prijatelja? Če ne boš na zdravju z mano, me boš na smrt užalil. Izvolite. O, to je bila pa nagla postrežba, mucica. Na zdravje, na svobodo in na staro prijateljstvo.